Dobro večer, voščin, spoštovane gledalke, spoštovani gledalci in lepo pozdravljeni v oddaji Vroča tema na spletnem portalu domovina.je. 8. februar je slovenski kulturni državni praznik, Prešernov dan. Dan pred tem so podelili Prešernove nagrade v Cankarjevem domu. Kakšno je stanje slovenske kulture in umetnosti, kako jo odražajo letošnji nagrajenci, sploh tisti, ki so prejeli nagrado za posebne življenjske dosežke, torej za življenjsko delo, pa tudi kaj si slovenska kulturniška scena misli o nastopu Svetlane Makarovič po koncu uradne prireditve na odru, kjer je odrecitirala eno izmed svojih pesmi. Bi morali vzeti nagrado Patru Rupniku in ali jo bodo Makarovičevi vrnili. O tem in še več bomo nocoj v oddaji govorili z našima gostoma. Z menoj sta predsednik upravnega odbora Prešernovega sklada, sicer publicist in slikar, profesor dr. Jožef Muhovič. Dobro večer. Dobro večer. In dvakratni minister za kulturo, zgodovinar, profesor dr. Vasko Simoniti. Dobro večer tudi vam. Dobro večer. Torej pa začnimo z vprašanjem, ne? Vendarle, kakšno je povajno stanje slovenske kulture in umetnosti danes, kako jo odražajo letošnji nagrajenci, recimo tista glavna dva sta letos, umetnica, filmska režiserka Ema Kuglerin, akademski slikar Herman Gvardjančič. Ja, stanje slovenske kulture je na nek način stabilno. Seveda pa moramo povedati to, kar se v Sloveniji pogosto krat pozablja, da je vsaka umetnost del kulture, da pa vsa kultura ni tudi že istočasna umetnost. Če gremo do posledi etimologije besede kultura, potem začnemo na ministrstvu za kmetijstvo. Odkolere gojiti rastlinje, živali in tako naprej. Zdaj, kultura je en sistem zgodovinsko preverjenih načinov delovanja neke družbe na primarnih nivojih. In na višjih nivojih je kultura vedno vrednotenje. Samo da z vrednotenjem na primarni ravni ni težav, zato ker so parametri kvantitativni. Problem pa postane na višjih ravneh kulture, kamor spada umetnost, ker so kriteriji kvalitativni. In vidite, kvalitete umetnosti in kulture ne more nikdar popolnoma relevantno oceniti čas, v katerem umetnost nastaja in ljudje, ki živijo v tem času. Pa tudi ni potrebno, vse, kar pride v kanon, recimo najpomembnejši del kulture, je preverjeno transgeneracijsko. Vedno znova. Stvari prihajajo v kanon in z ponavljajočimi se vrednoteni kanon tudi zapuščajo. Čez čas ostane najboljše od najboljšega. Recimo, gospa Kugler je v izjavi za Radio Slovenija dejala, da je presrečna in da je to sploh prvič, da je nagrado za življenjsko delo dobil nekdo iz alternativne scene. Kako ste to razumeli? Ja, jaz se z gospod nagrajenko strinjam, da je to nekaj velikega. Zanimivo je bilo, ko smo včeraj v Kranju, v kranjskem gledališču poslušali intervju s to nagrajenko in je opisala, na kakšen način nastajajo njene stvaritve. To je res nekaj fascinantnega. Tudi število nagrad v tujini je fascinantno. Včeraj je bilo rečeno tudi, da jih je okrog 200, ki jih je prejela za svoje delo in da nobene zaradi pomankanja sredstev ni sama dvignila. Gospod Simoniti, tudi član upravnega odbora, dr. Kos, ne, je v odmevnem intervjuju za domovino pred dnevi dejal, da so vsem velikim slovenskim kulturnikom in umetnikom nagrade že bile podeljene in da ima Prešernov sklad s tem vsako leto velike težave. Kako pa vi vidite letošnje nagrajence? Je ta bazen pri nas še dovolj širok? Ja, težko bi zdaj kaj posebnega dodal, kar je že profesor Muhovič povedal in tudi pravzaprav, kar je profesor Kos izpostavil. Če se spomnim, je profesor Kos izpostavil tudi to, da manjka pri nas kritike.
Torej, tiste kritike, ki je samostojna, neodvisna in ki gleda z neke perspektive stvari in ne pade pod nikakšen vpliv. Pri nas nas včasih omejuje majhen prostor, pravzaprav in to, če malo poenostavim, to, da se vsi med seboj poznamo in se v bistvu ni bila sposobna razviti zlasti, torej prav v zadnjih 10 ali pa 30 letih nove države, neka tako prepoznavna kritika, ki bi bila samozavestna in samostojna in bi znala pravzaprav presojati in, kar Krinej pomeni, ne, nekako soditi, presojati, torej, ki bi znala samostojno presojati te umetniško prakso, ki je pred nami. Umetnost seveda nas, kar je že profesor Muhovič povedal, vendarle nagovarja z enako močjo iz vseh časov, tudi vse nas, ne, od, če hočete, 2500 let nazaj, recimo, ne vem, od Sofoklesa pa do današnjih dni, z enako močjo, lahko v različnih časih, z različno interpretacijo, z različno, kako bi rekel, subtilnostjo časa, ki nas obremenjuje, torej vsakega sodobnika, ampak njena moč je ta, da vendarle po njej segamo, po teh umetniških praksah ali po umetniških delih in se seveda zagledamo globino naše podobe. In to je veličina. Zdaj, kako je pri nas v tem trenutku, torej, jaz bi isto rekel, upravni odbor, komisije, tisti, ki presojajo, seveda vsekakor prepoznajo v tem času neke presežke, ki izstopajo in jih pravilno, torej, ali pa pravilno jih tudi nagradijo, kar je seveda prav in odlično, ampak čas bo pa vendarle tisto merilo, ki bo umestilo v kanon, ne, slovenske umetnosti in hkrati s tem tudi, če hočete, tudi svetovne ali pa evropske, tista dela, ki bodo seveda ostala. Ja, želite povedati, ne, da prav mogoče je, da bomo čez 100-200 let drugače vrednotili današnje nagrajence, pa vendarle kvaliteta umetniško-kulturnih del. A lahko rečemo, da je na nivoju Prešerno, Cankarja, Jakopiča, Jakca, a je to še prezgodaj govoriti? Ja, zdaj ste našeli različne, zdaj jaz ne veljam za poznavalca slovenske umetnosti, profesor Muhovič bo verjetno tukaj prej pravi naslov, ampak glede literarnih praks, s katero sem si malo bliže, torej več recimo segam po knjigah, ne, seveda so v zadnjih 30 letih, ne, sem to že enkrat nekje povedal, ne, ob demokratizaciji tudi kulturnih dobrin, ob doseganju, poseganju po kulturnih sredstvih in hkrati, torej, ko bi rekel, da se lahko umetniki ali pa tisti, ki se smatrajo za umetnike, pridejo lažje do ko bi rekel, svojega izraza, se je ta demokratizacija je povzročila pravzaprav, da je tudi raven nekoliko nižja. To bi si upal vendarle trditi. Enako vprašanje pravzaprav tudi za vas, gospod Muhovič. Jaz bi temu zadnjemu stavku gotovo pritrdil. Eden mojih slikarskih kolegov je nekoč zelo lepo povedal, ko je rekel takole, ni verjetno, da bi se danes rojevalo 100-krat več talentov kot pred drugo svetovno vojno. To pomeni, da je tale, recimo, genetski material za vrhunsko umetnost pravzaprav razmeroma enakomerno razporejen po vseh generacijah. Zdaj, zakaj imamo mi danes veliko več pretendentov na umetniški status, kot pa talentov, to je drugo vprašanje. Ko ste vi prej tako lepo naštel recimo vrhove slovenske umetnosti na različnih področjih, čisto mogoče je, da se v današnjem času taki vrhovi rojevajo, da tudi živijo, ker je čisto mogoče, da jih mi v tem času še ne znamo opaziti. Vse tudi, a veste, vsi ti ljudje, ki ste jih prej omenili, niso bili opaženi v času,
ali pa niso bili dovolj opaženi v času, ko so ustvarjali. Recimo, če povem en sam primer, samo kakšni umetnostno-zgodovinski specialisti danes vedo, kdo so bili francoski slikarji, akademiki v drugi polovici 19. stoletja. Otroci v osnovni šoli pa danes vedo, kdo je bil Paul Cézanne. Gospod Muhovič, zdaj vaš govor na večer podelitve v Cankarjevem domu je bil pohvaljen s strani umetniške srenje, da je bil eden prvih po dolgem času, ki ni bil klišejski v smislu, da je targetiral samo ta slab odnos države do slovenske kulture, kar je meni padlo v oči, ne, omenjali ste to, kako se javna sfera, mediji, fakultete, kultura, omenjali ste Netflix, če že želimo, takole na prvo rabo zadovolji z umetnostjo. In tukaj ste potem govorili o potencialnih umetnosti, ne, ki so nepogrešljivi. Če nam lahko to razložite, kaj točno ste pravzaprav mislili? Ja, lahko, čisto na kratko. Citiral sem pesnika Andreja Capudra iz njegove zbirke duhovnih sonetov. On pravi, da je umetnost pravzaprav nekaj, kar nastaja v času, kar pa v času ne premine. Recimo, v vsakdanjosti je tako. V vsakdanjosti nastopajo stvari, ki so iz časa in ki v času tudi minejo. In to je tudi čisto prav. Ampak dejansko nas pa, kako bi rekel, na en poseben način zaznamuje tisto, kar je nezastarljivo v času. Ta nezastarljivi vidik je kvas kulture. Meni se zdi, da je celo na državni ravni potrebno, da za ta kvas skrbimo, da ga zasledujemo in poznamo. In prostite, rečeno je bilo tudi takole. Tale govor ima, kako bi rekel, na nek način slavnostni karakter. Zato pod tem slavnostnim karakterem mnogo ljudi ne prepozna ali pa v tisti naglici poslušanja ne prepozna realnih vsebin, ki so odzadej. V čem je pravzaprav umetnost takšna, da si jo kultura in da jo neka družba potrebuje? Tam je rečeno, da so umetniki pravzaprav tisti, ki delujejo na nekem zelo zahtevnem področju. In sicer na enem posebno trdem in krutem robu, na meji med znanim in neznanim. Na meji med standardiziranim in kaotičnim. Čisto možno je, da če deluješ na tem robu, da te kaos potegne vase, namesto da bi ga ti del izvlekel ven in humaniziral. In ta vidik humanizacije je tisti, ki bi rekel slovenski kulturi na nek način zelo manjka. Mi veliko govorimo o tem, mi veliko govorimo tudi o človekovih pravicah. Jaz bi si pa upal trditi, da samo zato, ker te humanosti v medčloveških odnosih in teh človekovih pravic ni veliko. Poglejte, kultura bi morala Slovenke in Slovence združevati, pa se je v zadnjih letih zazdelo, da nas razdvaja, da obstajata dve različni Sloveniji pri pojmovanju, kaj kultura oziroma umetnost sploh je. Morda je bilo to najbolj opazno pred nekaj leti, ko je nagrado Prešernovega sklada dobila umetnica Maja Smrekar, ne, kjer je uprizarjala umetniški projekt, v katerem je dojila psa. Kako je mogoče, da se ta dva sveta med seboj torej ne razumeta, kaj je kultura, kaj je tisto nekaj več, kaj je ta umetnost, recimo en del slovenske scene se malce posmehuje harmoniki, spet drugi del ne razume umetnosti v aktih, na primer fotopaba. Gospod Simoniti. Ja, težko vprašanje meni postavljate, pravzaprav, kaj bi rekel, torej, prvič, če govorijo o harmoniki, pa posmehljivo, morajo vedeti, da je to en plemeniti inštrument, ki je
uporabljen v vseh zvrsteh glasbe, ne? Torej ne samo v narodno-zabavni. Torej, če mislijo to, da je pa narodno-zabavna glasba ali pa popularna glasba, pa ločujemo ponavadi od visoke umetnosti, je pa tudi torej logično in splošno znano. Ne? Ampak nič slabega o tem. Zdaj, kako se pa v krajini umetniških praks izražajo torej pogledi umetnikov, so pa tudi seveda velike razlike in če pogledamo, zdaj, torej, jaz nisem najbolj kompetenten za to, ampak vendarle samo 20. stoletje, ne, če pogledate torej ta razvoj umetniških stilov in praks in torej konceptualne umetnosti, ki se rodi tam v 60. ali 50. letih že prejšnjega stoletja in tako naprej, so pa to novi umetniški izrazi, ki jih jaz ne bi zdaj kar a priori sodil, se nad njimi čudil in torej lahko se nad njimi čudimo, ne, torej, ampak ne bi jih pa sodil in odklanil. Mislim pa, da vendarle pa znamo ločiti torej posamezne torej tudi te umetniške prakse novih izrazov, konceptualne ali kako drugače imenovane umetnosti, ne, in ne bi mešal fotopaba z umetnico Majo Smrekar, ne, kljub temu, da je bila morda izzivalna, vendar v njenem sporočilu, kot vem, pravzaprav gre za popolnoma nekaj drugega. Ne, torej, ne bi tega mešal. Tako da, jaz mislim, da je treba ločiti in pogledati, kako se umetniške prakse in izzivi časa, na katere reagirajo umetniki, torej odražajo in seveda pustiti, ne, da umetnost svojo svobodo izraža. Ravno iz te svobode, iz te neobremenjenosti, iz te robnosti, kot je bilo že rečeno, izhajajo torej izzivi in izrazi, ki jih seveda lahko sprejemamo in skozi čas ponotranimo ali pa popolnoma odklonimo. Ja, doktor Kos je v intervjuju za Domovino dejal, da je problem, kaj je kultura in kaj ni kultura, pri nas povezan s socialno stratisfakcijo prebivalstva. Jaz bi recimo temu lahko dve zadevi dodal. Umetnost ima svoje iskalne operatorje. To pomeni, mora iskati nove izraze na eksperimentalni način. To ne pomeni, da so vsi produkti tega eksperimentalnega iskanja že vrhunske umetnine. Ampak na tak način si umetnost odpira nove različne poti, iz katerih se potem lahko recimo razvije kaj na zelo visoki ravni. Zdaj, drug vidik se mi pa zdi tale. Če gledam recimo stališča letošnje situacije Prešernovih nagrajencev, potem bi mogoče malo drugače videl situacijo, ki ste jo vi prej izpostavil. V resnici je, kako bi rekel, razkola v pojmovanju nagrajencev ni bilo zaslediti. Manj kot v kateremkoli letu pred tem, odkar sem jaz predsednik upravnega odbora, ni bilo tako poenotene ocene letošnjih nagrajencev kot letos. Mislim pa, da je gospa Svetlana Makarovič tukaj napravila nekaj ne na področju kulturne diferenciacije, ampak da je bila to pravzaprav ene vrste politični projekt. In da tukaj ni šlo za razkol med kulturniki in njihovim ocenjevanjem, ampak razkol med, kako bi rekel, dvema politikama. No, saj, Svetlana Makarovič sem želel privrčevati za drugi del oddaje, vendarle, ne, v znak spoštovanja nagrajencov smo najprej se dotaknili te teme. Morda samo eno pod vprašanje, pravite letos zelo poenoteno mnenje tudi v javnosti, v preteklosti pa je recimo desni politični pol tudi pri tistem umetniškem delu, ki sem ga omenjal, problematiziral rezanje slovenske zastave in tako naprej. Skratka, kako tukaj pa se razlikuje ta pogleda, ne, kaj je kultura? Res je.
tudi recimo pri lanskoletnih nagrajencih je bila tale polarizacija jasno vidna. Dobila sta recimo pri Širnovi nagradi dva izjemna ustvarjalca, s katerimi se pa niso vsi strinjali. A ne? Ker vidite, problem slovenskega prostora je tudi to, da dejansko se ne izražamo precizno, da pojma tradicije ne razumemo prav. Da razumemo pojem tradicija kot tradicionalnost. Tradicionalnost pomeni priseganje na tisto, kar je nekoč bilo, pa danes ni več aktualno. Ampak to ni tradicija. Tradicija je pravzaprav tisto, kar je iz prejšnjih časov preživelo do današnjega dne in je še vedno aktualno. To je tradicija. Gospod Simoniti, vas od Cankarjevem domu sicer nismo opazili, verjamem pa, da ste gledali podelitev nagrad. Kako ste vi videli zdaj ta zaključek po koncu uradnega dela, torej prihod Svetlane Makarovič na odar v spremstvu petkovih kolesarjev, kot je Jaša Jenull, del dvorane je ploskal, del dvorane je obmoknil. Je bilo prav to ali ne? Kako ste vi to videli? No, vsekakor to ni bilo prav. Videl sem to kot eno provokacijo, ki je bila neumestna. Videl sem tri osebe, nekoliko zanemarjene, in ena od teh oseb je nekaj povedala, kar nihče več ne zna povedati, kaj je povedala. In Slovenci so ploskali. Torej, jaz se temu čudim, mislim pa, da je šlo za izraz neke drznosti in predrznosti, neko samopromocijo, nekaj, kar je želelo opozarjati na sebe in ob tem zanemarilo in, lahko bi rekel, tudi užalilo vse, pravzaprav nagrajence, ki so seveda dobili primerno pozornost tako v govoru in sami podelitvi nagrade. Mislim, da je bilo to popolnoma nesprejemljivo in da je, kako bi rekel, to nekaj do skrajnosti žaljivega in neprimernega. V sreči se je to sicer zgodilo po sami prireditvi, vendar še vedno je bila publika prisotna in ta provokacija je mene bolj pravzaprav razočarala v tem, da so ljudje pravzaprav v dvorani to sprejemali z nekim ploskanjem, z nekim navdušenjem, ki pa je po mojem mnenju ena hipen odziv na nekaj, kar so vsi pričakovali, da se bo nekaj nenavadnega zgodilo, vsebinsko pa je pravzaprav to popolnoma neprimerno. Ja, v bistvu je citirala svojo pesem Zla runa iz knjige Saga o Hallgerd. Zdaj, končala je s pomenljivim verzom obžalovanje dejanja ne izbriše. Kako ste vi razumeli to njeno sporočilo? Jaz tega, o tem se pravzaprav nisem posebej spraševal, ker sem, kot sem rekel že, nihče več ne ve, kaj je gospa povedala, ampak čakali so samo njeno pojavo. Torej, zdaj pa, da obžalovanja ničesar ne izbrižajo, morda je aludirala na kakšno v preteklosti zgodovino, torej našo, torej v smislu, kako bi rekel, da ne priznava morda sprave, ne vem, ne? Predvsem pa, da briše ločnico med prejšnjim nedemokratičnim režimom in pa sedanjim družbeno ureditvijo, ki upam, da gre v smeri neke normalnosti. Mislim, da se s tem, ko se začne brišati ločnico in vleči kontinuiteto iz 70 let stare oddaljenosti v najnovejši čas, da se s tem želi osmisliti nekaj, kar je bilo popolnoma nesmiselno, torej nek režim, ki je bil nedemokratičen in gospa
očitno predstavlja nek recidiv totalitarnega režima. Tako je bila tudi nekako z nekimi simboli opremljena in, ko bi rekel, človek je zaprepaščen, začuden in to v današnji svet ne spada več. Gospod Muhovič, ne, del upravnega odbora sicer je dvorano zapuščal, ko se je uradni del proslave končal, ko je gospa Makarovič prišla na oder. Vendarle, kaj si mislite o njenih zahtevah, ste že večkrat povedali v javnosti v dneh pred proslavo samo, pa me zdaj vendarle zanima, kaj pa bo zdaj s to nagrado, jo bo upravni odbor vrnil gospe Makarovič ali ne? Jaz se zelo strinjam s tem, kar je povedal dr. Simoniti. Torej, vpletanje, kako bi rekel, v naprej definiran, standardiziran program Prešernove proslave je na nek način uzurpacija nekaj nespodobnega, nekaj, kar pravzaprav najeda digniteto tega največjega slovenskega praznika, o čemer smo mi vsaj deloma tudi svetovni unikum, da imamo enega od državnih praznikov posvečenega prav kulturi. To vsi člani upravnega odbora zavračamo, to, kar smo v javni izjavi tudi povedali. Zdaj, kako se bo, če smo zdaj zelo natančni, v besedah, ker je tukaj potrebno biti, dogodila vročitev zavrnjene nagrade iz leta 2000. Tega nihče v tem trenutku ne ve, zato ker postopki niso bili sproženi. Jaz osebno mislim, da postopki so lahko sproženi, da lahko proučimo, kaj je pravzaprav ta zavrnitev. Zavrniti je v slovenščini dovršni glagol. Torej, zavrnem in dovršim dejanje. Lahko rečemo, da je to dejanje nedovršno. Lahko, recimo, zastaralni rok pove, koliko časa ali pa znotraj katerega intervala si lahko tisti, ki zavrne nagrado, še premisli in jo vendarle sprejme. Ali pa lahko rečemo tudi tako, ni tega intervala. Vedno si lahko nekdo premisli, potem moramo pa ugotoviti, kako ta vročitev poteka, kakšen je protokol, kdo to vročitev napravi. Moje osebno mnenje pa je, da se to nikoli v nobenem primeru ne more zgoditi v okviru Prešernove proslave 7. januarja. Iz preprostega razloga, ker je gospa Makarovičeva leta 2000 konzumirala svojo podelitev. Predsednik takratnega upravnega odbora je nagrado v takrat predpisani obliki podelil. Naslednji akt bi bil sprejetje z njene strani. Podeljena nagrada bi prišla v njene roke. Ampak ona je ravno ta nadaljevanje tega akta prekinila z zavrnitvijo. Kako vidva komentirata zdaj te očitke, da je bilo vse skupaj dogovorjeno, Makarovičeva, petkovi kolesari, aktualna vladajoča politika, celo režiser prenosa na RTV, ker je pač tudi to bilo potem videno že po koncu proslave, je šlo za dogovorjeno, usklajeno akcijo. Kako ste bi to videli? Težko je reči, ampak tako kot smo videli, gledali, kako so si sledili določeni dogodki, napovedi tudi, kaj se bo zgodilo in tako naprej, pa cel teater, ki so ga delali, ne, torej bi verjel, da je bilo to vse usklajeno. Ne. Kar se pa čudim, da ljudje pristajajo na take pritlehnosti pravzaprav in da ne zmorejo toliko premisleka in da ne zmorejo toliko pozornosti
do tega plemenitega pravzaprav dejanja, ki se mu reče podelitev Prešernovih nagrad, in da ne znajo usmeriti vso pozornost v nagrajence, ker mi s tem ne častimo samo teh 8 nagrajencov, 2 velike in 6 malih nagrad, ampak se klanjamo pravzaprav umetnosti, kulturi, na katero smo Slovenci seveda ponosni, lahko smo kritični, kot smo tudi začeli, da kaj manjka tej kulturi ali da je še vedno enako energična, izpovedna, močna in tako naprej, ampak to so amplitude v življenju nekega naroda ali pa nekega okolja, ki so logične, ne, vendar je to eno imenitno dejanje, ki se je ki se je usedlo v slovensko zavest, ki smo jo ponotranili to Prešernovo nagrado in iz nje delati take, pravzaprav neke performanse ali happeninge, da rečem, je pravzaprav žaljivo, malo vredno in torej, ko rekel, je izraz neke egocentrične pozornosti ljudi, katerim moč pa močno že usiha. Jaz bi lahko temu dodal takole, da vmes v teku dogajanj, v katera sem bil neprostovoljno involviran po svoji funkciji, se seveda te zunanje dogovorjenosti pravzaprav nisem dovolj dobro zavedal. To pomeni, da sem bil v precejšnji meri neveden. Ampak ko zdaj na situacijo gledam za nazaj, bi lahko potrdil tole vašo tezo, čeprav je v resnici ne morem dokazati. Zdaj, kar se tiče zavrnitve te nagrade leta 2000, ne, takrat je gospa Makarovič nasprotovala temu, da je dobila sočasno s patrom Rupnikom. Ne. Zdaj, lahko bi razlagali pa razglabljali o tem, ali je imela morda delno prav, glede na to, kaj vse je prišlo ven v povezavi s patrom Rupnikom, čeprav dr. Kos v intervjuju za Domovino, ne, član upravnega odbora, pravi, moramo razlikovati med človekom in njegovim umetniškim delom. Pa je to, kar je prišlo na dan glede patra Rupnika, vendarle povajno omadeževalo njegovo umetniško delo ali ne. Kako gledate na to, gospod Simoniti? Ne, jaz mislim, da niti malo ne. Torej, ne, torej, lejte, zdajte, v zgodovini imate celo vrsto primerov nekih umetnikov, ki so takoli drugače s svojimi dejanji v svojem osebnem življenju ali tem zunanjem, vsakdanjem življenju, ne, živeli po normah, ki niso bile v skladu z normami časa. Ne. Tukaj mi na pamet pride, torej, mogoče profesor Muhovič bolj švedil, ampak bral sem že pred leti eno čudovito biografijo, jaz se bolj ukvarjam starejšo zgodovino, ali sem se. Benvenuto Cellini je bil en velik, torej, umetnik 16. stoletja, ki je kiparu, ki je zlatar bil in ne vem kaj še vse, ne? Torej, ki je živel čudno življenje do skrajnosti razvratno, to je biografija tam iz srede 16. stoletja, mislim, leta 60, približno nekaj tacega opisuje. So vsem, torej, no, in to je bil človek, ki je celo moril, ne, ki je imel celo odnose, ki so jih takrat imenovali sodomijski odnosi, ne, in tako naprej. In vse sorte je počel, ne, ampak lejte, a se je kdo odpovedal kakšne umetnosti ali kaj takega? Ali ne vem kaj, potem imate v 17. stoletju, ne vem, Karavača, jaz ne vem, kje reše vse. V 20. stoletju imate Knuta Hamsuna, Nobelovega nagrajenca, a so mu jo vzeli, torej, a so vzeli mogoče Pirandelu, ki je koketiral s fašizmom, ampak dobro, on je malo prej umrl, prej v času fašizma, ampak ne vem, tudi med Prešernovimi nagrajenci, oprostite bi, v zadnjih 70-ih letih ali koliko časa se od leta 47 naprej podeljuje, bi našli ljudi, s katerimi se ne bi kaj posebej strinjali, kako so njihovo življenje živeli. In zdaj, da poslušajte, da moralizira pravzaprav ena druga umetnica, ob tem se mi zdi zelo nespodobno. Drugič pa se strinjam s tem, kar je profesor Kos rekel, ne, da je treba ločevati te stvari. Lejte, zato so
če kaj hudega človek stori, zato so sodišča, ne, ne, nagrade, ki jih dobijo za umetniški del, pa s tem se pravzaprav ponavadi ne povezuje. Ne. In tako da, jaz mislim, da teh stvari moramo ali ločevati, ne, in jih gledati z neke distance in umetnost, kot smo že večkrat zdaj danes omenjali, nas nagovarja, ne, skozi čas za svojo vrednostjo, ne, ki v vsakem času nas izziva, ne, in ob tem se ne sprašujemo, če je sodobnik živel primerno ali ne. Če je gospod Rupnik, ne, v kateremu učitajo, ne vem, kaj je počel, ne, in se ukvarja cela slovenska javnost, poslušajte, to je isto ena politična provokacija pri nas, s katero se ukvarja. Lejte, če je on kršil, če je to res, jaz se ne vem, ne, če je on kršil kakšne pravila, ki veljajo v hišnem redu, kateremu torej on pripada, naj tam to uredijo. Ne? Ni pa naredil nič takega, kot smo lahko brali, kar bi nas zanimalo torej splošno v javnosti. Ne? Te zadeve v odnosih med ženskimi in moškimi, če si dovolim, ne, se dogajajo vsak dan, ne, na tak način, tako z ene ali druge strani. Ne? Ni pa prihajali do tistih stvari, ki pa javnost vso zanima, tiste grobe stvari, ko se zlabra otroke in podobne stvari. To, kar je pa gospod pravzaprav, če je to počel, lejte, to pa res ni moja stvar in se s tem ne bom ukvarjal. In priporočam, da se tudi drugi ne. No. Gospod Muhovič, ne je pa gospa Makarovič želela, da pa Patro Rupniku zdaj oduzamete nagrado. Ja, pa kaj še. No, jaz bi mogoče temu dodal tole. En tak univerzalni standard je, da se Prešernove nagrade podeljujejo enemu umetniku za njegov opus, neodvisno od sonagrajencev. To pomeni, nobena nagrada Prešernovega sklada ali pa Prešernova nagrada ni odvisna od tega, kakšni drugi nagrajenci so ali niso. Zdaj, o Patru Rupniku je v Sloveniji razmeroma težko govoriti. Jaz bi dodal temu samo tole. Njegova interpersonalna karizma je velika. V soju te karizme so bila pogostokrat percipirana tudi njegova dela. Tako da meni osebno se, če zdaj tako narekovajo rečem, ali pa brez narekovajo, padec te karizme za njegova dela zdi nekaj pozitivnega. Zdaj jih bomo šele videli kot umetniška dela. In tako tudi ocenjevali mimo mogoče malo rožnatih očal te karizme. Morda samo še ena dobra istočnica, ki ste jo prej dali vi, gospod Simoniti, ne, da so umetniki, kulturniki, tudi številni Prešernovi nagrajenci živeli življenja, ki sicer bi se jim lahko oporekalo v javnosti, ne, morda niso po nekih standardih. Zdaj, mi imamo članek v aktualni številki Domovine, kolegica Andreja Barat piše v bistvu o zamolčanih pa skrivnostih človeka, po katerem se nagrade imenujejo, ne, po francetu Prešernu, ne, tudi on naj bi bil alkoholik, spoznal naj bi žensko, s katero je potem živel, ko je bila stara 14 let. Marsikaj bi se mu lahko očitalo, pa se ne gleda nam tako, ne? Ja, kaj ne tukaj dodam tistega, kar sem rekel prej. Poslušajte, Prešern je, evo, torej je kanon, ne, spada v slovenski kanon, njegova veličina je seveda, jaz bi si upal reči, vendarle nepresežena, ne, čeprav imamo tudi kasneje mnoge pesnike, nad katerimi smo lahko izredno navdušeni, ampak on je v gotovem času zatrasiral tudi pot in ne samo z torej, svojo pesniško močjo, ko je postavljal verze in nove oblike, ki jih Slovenci še do takrat nismo pravzaprav dobro poznali, ne? Ampak tudi vsebinsko definiral in postavil slovenski narod v neko ospredje, ampak to na tist presežen način, ki ni niti patetičen, niti, ni, kako bi rekel, torej nesprejemljiv, ampak zato je Prešern pravzaprav nepresežen, ne? Za enkrat ne, ne. Vsakič ga lahko z veseljem beremo in v roke vzamemo, ne? In ob tem ne mislimo na njegovo osebno življenje. Ne?
Meni je žal, če je bil mogoče koga v nesreču ali je bil tudi sam nesrečen. Sem pa hvaležen, da danes živim in lahko berem pravzaprav tega pesnika. Tako kot sem pravzaprav včasih vesel, zdaj ne se sliči malo hecno, da sem se rodil in imam možnost videti prave slikarje, poslušati pravo glasbo, brati pravo poezijo in občudovati, ne vem, velika arhitekturna dela. To se mi zdi neizmerno lepo. In ob tem se ne sprašujem pravzaprav o tistih stvareh, v katere se ponavadi ne utikajo ali pa naj urejajo drugi. Mi pa občudujemo to nepresežnost, to umetnost, ki nas v vsakem času nagovarja za svojo veličino. Je torej Prešeren, po katerem se nagrade na zadnje vaš sklad imenuje, lep dokaz, kako je treba razlikovati med osebnostjo in umetniškim ustvarjanjem. Ja, jaz bi temu dodal samo še tole. Med umetnikom in umetnino gotovo obstaja povezava. Vsak umetnik redi umetnino, recimo, kadar pride do te vrhunske stopnje. Ni pa umetnik sam umetnina. To pomeni, da je to razmerje na nek način delikatno. Pogostokrat je lahko tako, da umetnik v umetnino položi najboljše, kar je v njem, ne najslabše. Možno pa bi bilo tudi, da včasih, recimo, kakšne, kako bi rekel, svoje malo manj visoke interese skuša realizirati s pomočjo umetnosti. Ampak to itak družbeno vrednotenje, ki permanentno poteka, prej ali slej razkrije. Če lahko rečem sam to, torej, spomnil sem se, umetnik položi v umetnino včasih tudi tisto, kar je v nas samih, pa nismo znali izraziti. Tako. Zato se tako navdušujemo na tem. In to je imenitno. Spoštovana gosta, ker se je naš čas že skoraj iztekel, eno vprašanje enako za oba, za konec. Kaj pove dejstvo, da se je celotna slovenska javnost, zainteresirana javnost, v povezavi z letošnjimi nagradami ukvarjala predvsem s tem, kaj bo ušpičila Svetlana Makarovič? Kaj lahko sklepata je dejansko odnos Slovenk in Slovencev do slovenske kulture? Koliko nas sama kultura, sama umetnost zares zanima? Ne vem, da ne rečem umetnost, lejte, ali pa kultura zanima. Kulturo mi živimo, ne? Kako jo približati mladi generaciji? Kultura je zelo širok pojem. Ne? Prej smo malo omenjali, je naša identiteta, je naša samozavest in ta nosi pravzaprav celo zgodovino v sebi in jo danes mi pravzaprav predstavljamo. Ne? Torej, z svojo polnostjo ali nepopolnostjo, če hočete. Ne? In jaz mislim, da ta kultura je, da smo pravzaprav za svojo državo dobili toliko večjo obveznost, da tudi tej kulturi tudi država posveča določeno seveda pozornost, ne, tudi povsod povzroča, torej posvečajo. In jaz mislim, da ta brezbriznost ni, ampak je vedno pravzaprav nekako umetnost, ne, je vendarle nekako privilegirana, ampak znotraj nekega korpusa, ki pa se lahko seveda in mora primerjati in uklapljati v širši prostor tudi ostalih naracij umetniških praks v svetu. Ja, umetnost po eni strani rabi čas. Dovolj zahtevna je, dovolj globoko seže, tako da v naglici v recimo takem hektičnem drvenju od dražljaja do dražljaja, v resnici ne more priti dovolj do izraza. Po drugi strani je pa še en vidik. Umetnost vedno viša standarde. Kako se pravzaprav približati visokim standardom v tem zahtevnem času, odgovor je nekaj podobnega kot kako približati Triglav mladim ljudem. Tako da potujejo proti Triglavu. Ne more Triglav priti do njih, oni morajo priti do Triglava. Ne tekamo
pravi slovenski publicist Ošljak, z vodnjakom za ženimi. Ampak ženi morajo priti k vodnjaku. Ta logika še vedno velja. In bomo s temi besedami zaključili. Spoštovana gosta, hvala za obisk na domovini in za tale zelo zanimiv pogovor. Hvala tudi vam. Hvala pa tudi vam, spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, za pozornost. To je bilo vse v oddaji Vroča tema. Spet smo skupaj prihodnji teden. Lep preostanek večera. Lahko noč.